Medtem ko premijejka magistrica Alenka Bratušek potrebuje čedalje več časa za ukrepanje, je treba ljudstvo zaposliti z igrami. Ker se je tista, ki je potekala pred ljubljanskim okrajnim sodiščem v zadevi Patria, zelo dobro obnesla, bodo sojeni nadaljevali. Iz zanesljivih virov smo izvedeli, da se nam obeta zanimiva sodna jesen. Saj bo moral pred sodišče stopiti bivši predsednik države Milan Kučan. Ko bo navdušenje ob obsodbi bivšega premijeja popustilo, bo namreč težko zagotoviti proces vsaj približno podobne odmevnosti. Zato se v ozadju že pripravlja veliki pok v zadevi Viskas. Vendar o tem več v nadaljevanju. No, tik pred zdajci pa je začetek procesa proti Zoranu Jankoviću. Slednjega obtožnica bremeni, da je nekega večera, oblečen v pižamo neugotovljivega vzorca, sprejel obljubo nagrade odpisa družinskih dolgov. Obljubo mu je po naročilu skritega naročnika iz Murgel, kar na dom dostavil portparol, se opravičujem, portšit parol pozitivne Slovenije Jani Möderndorfer. V zameno za obljubljene ugodnosti naj bi Janković strankarski kolegici Alenki Bratušek začasno odstopil sedež v vodstvu stranke. Siroti so namreč med tekanjem za mandatarjem, ki naj bi zamenjal Janeza Janšo, zaradi neudobne obutve začeli zatekati gležnji. Žal o tem koruptivnem dejanju ni nobenih listninskih dokazov, ker jih je že omenjeni prenašalec poročil in drugega sranja takoj po opravljenem dejanju prežvečil in pogoltnil. Dokazni postopek bo zato izjemno zahteven. Kar pa seveda sploh ni problem, ker naša sodišča za obsodbo dokazov itak ne potrebujejo. Usporedno se pripravlja tudi sodni proces proti vrhovnemu varuhu etike in morale slovenskih politikov, Gregorju Virantu. Viranta, ki je najuspešnejši letalec med slovenskimi politiki, obtožnica bremeni sprejemanja sanske obljube nagrade, ki naj bi mu pripadla za izjemno dobro koordiniran polet iz vlade Janeza Janše in pristanek v vladi Alenke Bratušek. Za pogumno izpeljani looping mu je bilo domnevno obljubljeno, da bo postal edini lastnik letalske družbe Adria Airways, ki bo imela ekskluzivno pravico do izvajanja družinskih letov Gregorja Viranta. Pričakovati je, da se bo sodišče tudi v tem primeru soočalo s pomankanjem dokazov. Lahko pa se seveda zgodi, da bo DNK analiza madeža mokrih sanj na protizakonito pridobljeni rjuhi pokazala, da ti v resnici pripadajo obdolžencu. In zdaj se vrnimo k že omenjenemu velikemu poku, ki se pripravlja jeseni. Po načelu najprej diskvalifikacija in nato likvidacija bo počila afera Viskas, v kateri bo koruptivni dejan obtožen sam bivši predsednik države Milan Kučan. Znano je, da bi magistrica Alenka Bratušek, ki je po mnenju večine medijev dobra mačka, ne mogla sestaviti vlade, če vanjo ne bi vstopili tudi Lukšičevi socialni demokrati. Znano je tudi, da se je Lukšič vstopu v njeno vlado odločno upiral in je na sestanke raje pošiljal magistrico Majdo Potrata, v kateri nihče ne trdi, da je mačka. No, potem pa si je Lukšič nenadoma premislil in za vstop v vlado Alenke Bratušek ni bilo več nobenih ovir. Javnost se je seveda začela spraševati po razlogih za tak obrat. Ko je že vse kazalo, da bo zadeva ostala nepojasnjena, so preiskovalni novinarji ugledne medijske hiše, ki domuje v bližini ljubljanske tržnice, po naključju opazili, da je določeni osebi med nakupovanjem iz žepa padel listek. Oseba ni bila nihče drug kot dolgoletna najtesnejša sodelavka bivšega predsednika države Milana Kučana, Špela Furlan. In kaj je pisalo na listku? En četrt berivke, kilogram mladega krompirčka, dve glavici česna, jagode in zdaj pozor. Viskas
za M. Saj niste preslišali, za M? Ta M pomeni Milan, to je jasno kot beli dan. Torej ne more biti nobenega dvoma, da so tesni sodelavki Milana Kučana Špeli Furlan naložili, da svojemu šefu, ki je znan ljubitelj mačk, posreduje obljubo nagrade v obliki maxi paketa mačje hrane Viskas. Prav tako ne more biti nobenega dvoma, da je Milan Kučan v zameno za obljubo nagrade posredoval pri že omenjenem Igorju Lukšiču, da je ta nehal mijavkati in je pristal na že prej omenjeno zvezo z Alenko Bratušek. Koruptivnost bivšega predsednika države je torej na dlani. Omenjeni listič, ki je padel iz žepa Kučanove že omenjene sodelavke, pa je seveda trden dokaz, da je Kučan neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju na neugotovljen komunikacijski način prejel obljubo nagrade. Pričani smo torej lahko, da prihaja vesela jesen. O razvoju dogodkov vas bomo kaj pa da sproti obveščali.